kmečko orodje, 300 let upora je danes. Živeli tolminski puntarji, živeli današnji puntarji. Želel bi vam prebrati protest proti uničujoči referendumski zakonodaji. Urejanje referendumske tematike na osnovi kriznih razmer je skrajno neodgovorno in nedržavniško početje. Politika in politiki, ki mislijo samo na lastno preživetje, ne delujejo v javnem interesu. V krizo nas niso pripeljali referendumi in preveč, pač pa premala demokracije. S krčenjem neposredne demokracije prehajamo v čisti strankokratski sistem, ki si ga nismo nikoli izbrali. Zdaj pa se na prikrit način vgrajuje v sam politični sistem. Tretjič, nova referendumska ureditev povečuje monopol strankarske politike in državnega zbora nad urejanjem družbenih razmerij. Z omejitvami tematike in prikrito obliko kvoruma hkrati preprečuje državljanske referendume. Četrtič, postavlja se vprašanje, ali politika raje vidi ljudi na ulicah ali na referendumih. Kdor se boji referendumov in ljudskega izrekanja, se v resnici boji ljudstva. Peta točka od 13. Samoomejevanje politike je sicer sprejemljivo, ni pa sprejemljiva omejitvena filozofija v odnosu do državljanskih pobud in možnosti soodločanja ljudstva. Šestič. Najnovejši predlog Ustavne komisije je nedomišljen hibrid, ki upošteva izključno pravni vidik, ne upošteva pa dejstva, da ima vprašanje referendumov tudi socialni, filozofski in politični ter komunikacijski vidik. Predvsem pa bo povzročil dolgoročni demokratični deficit. Sedmič. Nesprejemljivo je tudi odločanje na Ustavni komisiji o celotni problematiki v paketu. Treba je ločiti sprejemljive od nesprejemljivih rešitev in vsako od njih sprejemati posebej. Osmič. Razne ekskluzivno izbrane skupine pravnikov pri izdelavi nove ureditve niso sodelovale druge stroke in civilna družba. Zato je nujna vsestranska in odprta razprava. Zahtevamo, da se uvede demokratični dialog o tej temi in se do konca leta 2013 pripravi nov in drugačen predlog. Devetič. Vkolikor politični razred ne bo spoznal antidemokratični značaj nove ureditve in spremenil svoje ravnanje, nam ostane samo še referendum o referendumi. Želel referendum o referendumih. Desetič. Pravna ureditev referendumov ne sme biti instrument vladajočega razreda, pač pa mora služiti ljudem. Odločajo naj ljudje za ljudi, ne kapital, ne cerkev, ne politika, ne mafija. 11. Ljudstvo ni material, s katerim eksperimentirajo elite, ki so monopolizirale oblast in medije. Če je politiki resnično do tega, da se razmere umirijo, naj poskrbi za normalen družbeni dialog. 12. Dosedanje zlorabe referendumov za politično obračunavanje niso argument proti referendumom, so le argument proti politikom, ki to delajo. In še 13. Zavedanje o daljnosežnosti ureditve je sicer v Sloveniji šibko,
To nas zavezuje, da o tem ne molčimo, ampak glasno spregovorimo in postavimo svoje zahteve. Hvala.